Kralja, ki prihaja, pridite, molimo. Ta odpev bo v mnogih cerkvah odmeval in klical Gospoda, naj pride med nas, v naše duše. Nas pa kliče, da ga molimo in pripravljamo naše duše, da bo lahko vstopil. S tem povabilom vas, spoštovane in spoštovani, tudi jaz danes pozdravljam na prvi dan božične devetdnevnice. Danes ima rojstni dan sveti oče, papež Frančišek. Vse najboljše in še na mnoga leta bi mu lahko zapeli. Naj ga Bog ohranja zdravega in močnega, telesno in duhovno, da nas bo še naprej z jasnimi sporočili spodbujal ter opogumljal na naših odrešenskih poteh. Odpev pred Moja duša poveličuje Gospoda pa se glasi: Modrost, ki si išla iz ust najvišjega, ki segaš od kraja do kraja, ter krepko in blago vse urejaš, pridi in uči nas pota razumnosti. S kakšno modrostjo je najvišji vodil Marijine in Jožefove prednike. Vsako leto se v adventu dvakrat srečamo s tem sporočilom, rodovnik Jezusa Kristusa, Davidovega sina. Jezusov rodovnik, družinsko drevo, je gotovo zelo pomembno tudi za nas, čeprav ga velikokrat kar preslišimo ali sploh ne poslušamo. Mogoče nas moti, da je odlomek predolg, vemo tudi, da bomo večino imen verjetno pozabili. Ta imena so v resnici zelo pomembna. Se ne bi bilo treba, da bi se Jezus rodil Mariji. Lahko bi se kar pojavil iz nič, rojen v zgodovino določene družine. Od Abrahama do Davida in vse do Jožefa so vsa imena na dolgem seznamu kot členi v verigi, ki nam je prinesla Jezusa. Kako osupljivo! Bog ni oddaljen od človeške zgodovine, pravzaprav je močno vpleten v vse njene plati. Še pred nastankom stvarstva je načrtoval sleherno podrobnost, kako bo Jezus prišel na svet. Zanimivo, Bog je načrtoval tudi naše rojstvo na ta svet. Videl nas je, preden smo bili sploh spočeti, in vzljubil nas je od vsega začetka. Del njegove družinske zgodovine smo, lahko rečemo, nadaljevanje njegovega rodovnika. Najpomembnejši Božji namen Jezusovega rojstva v človeško družino je bil, da bi mi, vsi ljudje, lahko postali člani njegove družine. Ne le daljni sorodniki, temveč dragoceni sinovi in hčere, dediči njegovega večnega kraljestva. In to po krstu, prerojenju po svetem duhu, smo postali njegovi otroci. Lahko bi rekli, da smo zdaj del Jezusovega družinskega drevesa. Naj se nam ta resnica usede v srce, v našo dušo, ko se pripravljamo na praznovanje Jezusovega rojstva. Zato se v teh dneh sliši Gospodov klic: Obrnite se k meni in rešite se. Njegov klic doseže vsakega, saj se je rodil za vse in prihaja tudi letos za vsakega. On doseže bolnika z rakom v bolnišnici, na smrt obsojenega zapornika, žensko s poporodno depresijo in par, ki se komaj preživlja, ali par, ki se mogoče razhaja. Doseže tudi poslovneža sredi sumljivega posla, prestrašenega vojaka na frontni črti, moža zasačenega med nezvestobo, tudi najstnika, ki ga mikajo mamila. Ni človeka, ki ga Bog ne bi želel ozdraviti, odrešiti, potolažiti, okrepiti ali voditi. Naj se nam ta resnica, tako kot sama Božja pravičnost, usede res v dušo. Naj nas navda z upanjem za ljudi, za katere vemo, da tako ali drugače trpijo. Tako se bomo znali zahvaljevati, da smo vsi del božične zgodbe,
Zahvaljujemo se Bogu za ta čudež učlovečenja njegovega sina, odrešenika. Zato moramo ostati v tihoti, ko slišimo govoriti o Božjem rojstvu, da bi se nam Gabrielove besede vtisnile v spomin. Saj nič ni nemogoče slavnemu veličastvu, ki se je zaradi nas ljudi ozrlo na nas in se nam v našo korist razodelo. Nagnil se je k nam in se je med nami rodil od ene Marije, ki je ena izmed nas. Že slutimo mir svetega večera in Božiča ter prazničnih božičnih dni. Upam, da v nas utripa srce, ki v teh dneh sprejema, razdaja, se veseli, srečanja z odrešenikom. Kljub uboštvu in stiskam tega sveta, materialne in duhovne, ki nas obdajajo ter so stalni spremljevalci naših življenj. Evangelist Marko nam sporoča, spreobrnite se in virujte Evangeliju. To spreobrnenje je najprej v tem, da odpremo srce in prepoznamo številne obraze, izraze revščine. Poklicani smo, da v stiskah človeka odkrivamo Kristusa, da postanemo glasniki njihovih potreb in da smo tudi njihovi prijatelji, da jim prisluhnemo, jih razumemo in sprejmemo skrivnostno modrost, ki nam jo Bog hoče posredovati po človeku, ki potrebuje človeka srcem, ki zna sprejemati. V teh dneh se zazirajmo v svoje srca in tudi v svetlobo, ki prihaja, ki naznanja, kralja, ki prihaja, pridite, molimo. Zato molimo za sinodo. Pred teboj smo, Sveti Duh, ko smo zbrani v tvojem imenu. Samo ti nas vodi, bodi doma v naših srcih, pokaži nam pot, po kateri naj gremo in kako naj hodimo po njej. Šibki smo in grešni, ne dopusti, da bi širili nered, ne dopusti, da bi nas nevednost vodila po napačni poti, ali da bi pristranskost vplivala na naša dejanja. Daj, da v tebi najdemo svojo edinost, da bomo lahko skupaj hodili večnemu življenju naproti in se ne bomo oddaljili od poti resnice in od pravičnosti. Vse to te prosimo, ki deluješ na vsakem kraju, vsakem času, v občestvu z očetom in sinom na veko veke. Amen. Blaženi Anton Martin Slomšek, prosi za nas. Blaženi Alojzij Grozde, prosi za nas.